Drage punce, drage dame, z Active Boost izzivom bomo na letošnje poletje zagotovo dobro pripravljene. In danes sem nam pripravila en tak razgiban, zanimiv trening z uporabo stola. Kako lahko stol še koristno uporabimo, razen da na njem sedimo med delovnim časom? Ja, za vadbo seveda. Še en trening je pred nami, z katerim bomo aktivirale dolge zadnjico, s katerim bomo malo dvignile srčni utrip in se povezale s svojim telesom. Tako bomo poskrbele, da se bomo poleti počutile bolje in da bomo v kopalke zakorakale bolj samozavestno. Danes imam po treningu načrt, da si naredim najprej peeling za telo, potem pa še kratek tretma z tole Afroditino Firming Boost kremo. Tale kremica pomaga koži, da postane bolj čvrsta in prožna. Malo jo navlaži in poveča učinkovitost nastajanja kolagena v koži. Tako, da je lahko ena prijetna sopotnica na naši poti do poletja. Tako kot vsako našo vadbo v Active Boost izzivu, začenjamo tudi današnji trening za ogrevanje oziroma pripravo na vadbo. Zelo pomembno je, da se lotimo ogrevanja, če tudi je trening, ki ga izvajamo kratek. Za začetek se obrneš proti stolu in prijazno, nežno dotakneš sedalo z prsti. Tako da visoko korakaš. Lahko malo pospešiš, narediš hitreje in se počasi pripravljaš na vadbo. Stisneš trebušne mišice in zravnaš hrbtenico. Lepo usmeri pogled naprej, odpri prsa, dihaj. In postopoma lepo začneš, pa počasi potem nadaljuješ v glavni del vadbe. Upam, da smo pripravljene. Zdaj gre prej še raztezanje. Na sedalo raztegni, drži, malo pokrči kolena, če je potrebno, in dihaj. Še par sekund. In poravnaj. Super. Zdaj gre še en tak easy jogging. Lahkoten tek na mestu. Vdih skozi nos, izdih skozi usta. In sam šibaš. V primeru, da je to mogoče še preintenzivno, lahko greš v korakanje ali zmeniš, odviguješ kolena. Poskusi pa en tak lahkoten tek za začetek treninga. Potem pa nadaljujemo v raztezanje naprej. Par aerobnih vaj v ogrevalnem delu, par aktivacijskih, pa par razteznih, tako kot ogrevanje mora biti. Odlično. Trikotnik položaj, obe stegnjeni nogi, zadihaš in zamenjaš, raztegneš in zadihaš in zamenjaš. Še malo. Potem pa sledijo izmenični poskoki. To je nekaj simpatična, malo bolj intenzivna vaja. In bomo dali tudi za to vajo eno variacijo. Super. Gremo v izmenične poskoke. Nogi se izmenjata. Če je to pretežko, samo dinamično, dotakni, dotakni nazaj. In mogoče malo obvaruješ svoje gležnje in kolena, v primeru, da so bolj občutljiva. Če pa zmoreš, pa kar drži moj tempo, šibaj, ena, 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 ena in bo trening bolj intenziven. Še malo. In sprostiš. Super, se spet nasloniš. Gremo zdaj v spalni korak v razteg. Zamenjaš. In izpadni korak, druga stran, raztegneš sprednjo stegensko mišico v pogibalko kolka. In še. In popustiš, super. Zdaj samo zadrži položaj deske.
Stisni trebušne mišice, rahlo pokrči komalce, dlani postavi pod ramo, glavo lahko poravnaj, brado proti grlu, da je vrat podaljš po hrbtenice. Napni nogi, stegni kolena, napni zadnico in popek stisni proti hrbtenici, da ozavestiš center. Še dihaš. Še čisto malo. Vztrajaj močni roki. Odštevamo do konca intervala in sprostimo. Super, zdaj spet nasloniš. In od tukaj izmenično dvigneš eno in drugo nogo nazaj. Se postavim malo tako po diagonali. Eno nogo, stojna je pokrčena, raztegneš. Drugo nogo. In spet pokrči stojna, ena noga. In druga. Še. In popustiš. Super. Zdaj bo prvi del treninga. Narediš počep, vdih, dotik, vdih, dotik. Počep, dotik, vdih, izdih. Malo bomo krepilnih vaj, malo bomo pa kakšno malo bolj aerobno, da dvignemo srčni utrip. Ves čas aktivne trebušne mišice. In zravnamo hrbtenico. Počepko je pogumno do globine kolena, če zmoreš. Super, in zamaš 30 sekund. Izmenične poskoke. Ali pa smo rekli izmenične dotike, v primeru, da poskok ne gre. Izmenjaš nogi pod sabo, šibaš, roki delata, hop, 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 pristaješ na prste pete. In odštevamo sekunde. Ta pa je 30 sekund. Super. Potem obrneš stol in imamo izpadni korak. Vdih in izdih, dvig noge zadaj. Vdih in izdih. Paziš, da ob dvigu noge zadaj čutiš aktivacijo zadnjice, da pa pri izpadnem koraku obremeniš obe nogi. Ne samo sprednjo, da je hrbtenica lepo poravnana. Še malo. Par sekund. In zadržiš. Super. Zdaj zadržiš in samo potiskaš in steguješ nogo nazaj. Naredi fleks stopalo, potisni, pokrči, potisni. Pokrči. Stojna je malo pogina v kolenu. In lepo začuti aktivacijo zadnje stegenske mišice zadnjice. Stojna noga že mogoče malo peče. Zadnja noga že mogoče malo peče zadnjica. Ampak se potrudiš, da narediš do konca. In sprostiš. Super. Zdaj gre pa druga noga. V izpadni korak vdih. In gor izdih. Dol. In gor. In stisnjen trebuh. Pazi na ledven del hrbtenice. Paziš, da ne zavrtiš boke, da ne pretiravaš v iztezanju. Ja, ne pritisniti na ledveno vretenca. Samo toliko, koliko dvigne zadnica tvojo zadnjo nogo. Vdih. Izdih, naj se ti ne mudi. Delaj lepo kontrolirano z fokusom na mišice, ki se morajo aktivirati. Super, zdaj pa tukaj zadrži, stisni trebuh, potisni, pokrči, še izdih, vdih, še. Še malo, hop, in izdih, vdih, čim višje noga s peto. In spet obrneš. Odlično. Zdaj greš pa spet za začetka. V počep, dotik, počep, dotik. Vdih, izdih, vdih. Pazi, da se stojna noga nikoli ne zaklepa v kolenu, da lepo poravnaš medenico pod sebe, ob tem, ko vstaneš. In da če koleno dvigneš čim višje. Roke lahko daš pred sebe za boljše ravnotežje ali v bok, če so ti na poti.
še par sekund. In izmenične poskoke ali dotike, če so poskoki preveč. Me je vedno rahlo pokrčena kolena, tudi tu pri teh poskokih. In samo tempo. Hop, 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 hop. Stisni trebuh, da ne bo bolel križ. Aktiviraj roki, ramena, vdihni, izdihni. Super nam gre. Krkak naprej, izpadni korak. Spet obrnem, prva noga, vdih, obremenim obe nogi, izdih, dvignem. Vdih, izdih. Še vdih, izdih, pazi hrbtenica dol in gor. Tako, zdaj gremo drugič. Cikel istih vaj, potem pa vaj malo zamenjamo. In zadrži. Zdaj se spet tukaj. Pokrčiš, potisneš, pokrčiš in potisneš. Vdih. Boka vzporedno poravnaš. Še malo. In popustiš. Menjaš. Druga noga. Spadni korak, vdih, izdih. Dvigneš peto, vdih in izdih. Da bo počasi nadzorovano izvajanje vaj. Če pa ktera natrenirana, suverena, pa kar dol, gor. Dol, gor. Da narediš čim več, za svojo stopnjo pripravljenosti. Še čisto malo. In potem brcneš nazaj. In eno ga držiš, vdih, potisneš, vdih, nazaj. Še. Stojna, upogni v kolenu. Hrbtenico poravnaj, lopatice primakni, vdih, izdih. Spet pazi na ledvenjo, da ga ne izteguješ. Fokus na mišico zadnjice. In popustiš. Odlično. Zdaj pa tvoja naslednja vaja. Se nasloniš s hrbtom in spuščaš in dviguješ boke. Zdaj, moje naslonjalo je malo blizu, nevarno. Spuščaš in dvigneš. Daš roki pred sebe, lahko podpreš glavo. Paziš, da se spusti medenica hrbtenica. Da aktiviraš mišico zadnjice in potisneš ravno kost čim višje. Še. In popustiš, da se pa podpreš na noge, roki in naredimo upogib in izteg komolca, da aktiviramo mišico triceps, da malo aktiviramo roki, komolca sta ozko skupaj za hrbtom, vdih, izdih, še malo. Če rabiš kak počitka, ga naredi, ali pa super sprostiš, se spet nasloniš, tako, in spuščaš boke, dviguješ boke. Kolina so nekje za eno dlan razmaknjena, tako da so lepo poravnana v linijo skolki. Še, izdih skozi usta, vdih skozi nos. Krsti zmerite čim više. Vsakeč se potrudi maksimalno, vsako ponovitev, ki jo narediš, natančno, lepo, dvig do konca. In popustiš, podstaviš stopalo, se dvigneš in je triceps iztek. Vdih, izdih. Stisneš trbuščka, medenica gre na pičjo nos dol, čim bližje ob stolo, komolci se ne odpirajo. Ampak jih lepo zapiraš za hrbtom.
Še par sekund, potem pa spet zamenjamo vajo. Se pripraviš na širok počep. Super, roke pred sebe, zelo širok počep, odprta stopala, se spustiš dol, dvigneš eno peto, drugo peto, se zravnaš. Se spustiš dol, dvigneš eno peto, drugo in se zravnaš. To je to. Čim niže se spusti, koleno usmeri navzven, smer sredine stopala ujameš za koleni, tam moče ne dati stopala preširoko. Ja, pa da potem kolena gledajo navznotr proti palcu. Gor, še malo, zadržiš spodaj, pa samo poskusi dvigovati obe peti. Začne to pretežko, za ravnotežje si pomagaj, primi in dviguješ. Gor, dol, gor, dol. Izdih, vdih, izdih, vdih. Še. Jaz ne rabim, jaz se že pripravim stol za naslednjo vajo. In grem v položaj deske v eno stran, v drugo stran se zavrtim, v sredino in obrnem in v sredino. In spet obrnem in sredina in vedno je dlan pod ramenom in komolec rahlo pokrčen. Bedenica je poravnana, boš, da se vrtim okrog vsi. Natančna sem, vrtim stopala, bedenica, ramena, močne roke in spet. Polviš počep, dvig ene, druge pete in zravnaš. Tudi pri počepu pazi, da ne zaklepaš kolen, da se spustiš čim nižje. Dajte mogoče to, da malo čutiš mišice, ja, da peče noge ne ostavi, vedno probaj narediti maksimum, kolikor zmoreš in ustraji do konca vadbe. Zravnaj, super, še ena, druga, zravnaj, ena, druga, zravnaj, lahko še malo hitreje, dol, ena, dva, gor. Ja, vsaj, ko imate malo več kondicije, hitreje in ostaneš spodaj, obe, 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 obe. Če imaš več kondicije, nižje, dviguj pete hitreje. Če ne gre, potem malo počasi, če rabiš vmes, ustani, stresi nogi, ampak poskusi ustrajati. Stiskaj trebušne mišice, poskusi medenico povleči pod sebe, zravnati hrbtenico, pogled usmeriti naprej, še par sekund in potem v drugo vajo. Vedno mislim, da je še par sekund in potem že zazvoni, ko jaz rečem par sekund. Sredina, druga, malo imamo občutka za čas, ampak ne pa toliko, da bi vedela točno natančno, zasuk, sredina, zasuk, sredina, še, hop, center, druga stran in center, še. Močni trup in močni roki. In sredina, sprotna roka noga. Dihaš, hop, zasuk, bokov. Ustrajaj, ustrajaj, to je 30 sekund, to je kratka. Potem pa počasi proti koncu treninga. In sprostiš. Super. Zdaj greš pa na vadbeno podlago. Aktiviramo malo mišice trbuščka. Vdih, izdih, prideš v sedeč položaj. Če je to mogoče, če ne, samo do polovičke. Vdih, izdih, pa vdih. Če gre čisto gor in dol, izdih, pa vdih, če ne do polovičke, izdih, vdih, izdih, pa vdih. Še malo in vidiš spet, zadnja sekunda, še malo.
glavo in zamaš 30 sekund zasuka v trupu, lahko daš tudi stopala na tla in primikaš eno nasprotno roko nogo. Imaš dve možni variacije vaje. Pri obeh dvigni eno lopatico od podlage. Še. In tako. Zdaj pa primakneš stol. In imaš dvig bokov na eni nogi. Ena noga je postavljena na stol, druga je dvignjena in dviguješ. Če je pretežko, daj obe nogi na stol in dviguj medenico. Izdih, pa vdih. Še izdih, pa vdih. Še malo. Zapomni si ktera noga, tista, ki peče, ki pol kasneje zamenjaš. Super, zdaj narediš pa obratni obvig trupa, roke v tla, izdih kolena k sebi, medenico, če se ta dvigni od podlage in noge odloži. In izdih k sebi in vdih. Izdih k sebi in vdih. In še hop in dol. Še malo. In druga noga. Dvig boko, izdih, vdih. Stabilno koleno. Ja, te noge, ko ste naslonjena gor, ne smije koleno preveč poplesavati levo desno. Tudi stopalo mora biti poravnano z bokom, ne ga prestaviti na sredino. Če si predstavljaš, mora biti kolk koleno podležen na nogi, ki je na stolu, čim bolj lepo poravnani v ravno linijo. Še. Malo. In sprostiš. Super. Obratni upogib trupa že spet. Ali samo kolena k sebi, nogi nazaj, poprobaš narediti malo odtisa ledvenega dela, če ne gre medenico od tal, če pa gre po medenico od tal in nazaj. Čim manj se zdribaj z rokama, čim bolj aktiviraj mišice trupa. Izdihni skozi usta, vdihni skozi nos, da se malo še predihamo zraven vadbe in potem popusti in sprosti. Da se malo pomaknem in naredim spet sit-up, ali pridem čisto do sedečega položaja, ali do polovičke. Izdih, dol, vdih in še. Izdih, vdih. Še malo pa po konec vadbe, tako nam bo mogoče malo žal, da je že konec, vedno vadba hitro mine. Evo, zdaj pa greš na sprotno roko nogo. Zavrti, zožaj pas. Bom do dveja na treningu uživate. Naš trening je prav fajn. Fajn bo jutri začutiti, kaka mišica na nogah, zadnici. Pa tudi mogoče kaj v trebušku se bo dogajalo. Iztegni, maksimalni zasuk, super. In ena noga na stol, druga v zrak in izdih, vdih. In dvig in dol. In še, vdih, izdih, pa vdih. Sekund, ustraja iz strana noga in popusti. Super, zdaj pa obe noge k sebi obratni upogib trupa. Izdih in spustiš. Izdih, spustiš. Še.
Potem še druga noga ponovi dvig bokov. In še enkrat obrati upogib trupa. Evo, pripravi drugo nogo, stojna noga, izdih, dvig. Vdih, izdih, pa vdih. Potrudi se. Oddelaš trening z mano do konca. Poleti bo potem fajn. Ja, če zdaj malo stisneš, bo poleti potem super. Če ne, pa zdaj bomo skozi malo setirali za nazaj. Kaj je bilo, pa zakaj nismo tistih vaj naredile. Čisto malo še. Pa bo treninga konec. Ok, obrati upogib trupa še zadnjič. Globok izdih k sebi. Vdih, popusti. In izdih k sebi. In vdih, popusti. Še par sekund, oziroma nobena sekunda in sprostiš, pa popustiš. Ok, še raztegnemo, prideš v sedeči položaj. In eno nogo pod sabo iztegneš, drugo pokrčiš, se nagneš naprej. Lahko objameš koleno, volen, če ne gre dol proti stopalu. Potem pa z nasprotno roko objameš koleno, poravnaš hrbtenico in narediš zasuk. Se obrneš in drugo nogo stopalo k sebi. Objameš koleno, bolen ali stopalo, raztezaš, vihaš. Objameš koleno, zravnaš hrbtenico in narediš zasuk. Potisneš koleno, raztegneš stranske stegenske mišice, stransko mišico zadnjice. In popustiš, ležiš na hrbtu in prekrižaš, potisneš koleno. In zamenjaš, potisneš koleno. Fajn roki nad glavo, raztegneš trebušno mišico, dihaš globoko med rebra v prsni koš. In se počasi dvigneš. Super! Hvala punce, še en odličen trening je za nami, poletje nas letos ne bo presenetilo.